Na to drščico bomo dodali zelo malo rdečega fosforja. Če bi imeli bel fosfor, bi tlele že reagiralo z zračno glas, s kisikom, zraka in bi bilo ekskluzivno. Fosfor, beli fosfor po jaški doktrini se ne bi smel več uporabljati za rakete, a ne, za granate. Vendar, kaj pa ta zalivska vojna, bom jaz en posnetek vam je pokazala, da se točno vidi, da je fosfor. Kaj da dodajajo tem bombam fosfor, se razstreli v obliki hobotnice in ta značila svetlikajoča svetlova je kar dokaz, da je dodan fosfor. In to je bilo v zalivski vojni takrat izredno pereče, zelo politiki so se o tem zelo pogovarjali, ker po doktrini vojaške naj ne bi več dodajal fosforja, ker povzroča hkluze, mope, kline in običajno so civilisti tisti, ki so potem žrtve teh bomb. Na ta fosfor je zdaj nastura kalijo, kisik se mora sproščati, a ne, kalijo, kurat se bo zdaj. Na to bom dala gor filtrirni papir, zaradi tega, da bo še to se potem zažrala, ne, da je nekaj gorljivega. In potem bom jaz podarila s skladivom. Ni nujno, da bo vedno počel, je uspel, tudi tiste pasje bombice, tudi smrdi tako, kot poznam tiste majhne pasje bombice. Zdaj, ta bomba vidi ne moramo napraviti, tudi to je pomoče za ene malo preveč, ne? Da bi mi že kdo obsojo, kakšne poskuse se da tole pas. Tule je pasje bombice.